Hey, sem Nik Anikis in bom vaš voditelj risarske delavnice Smart Drawing Course. In prvo vprašanje, ko se postavi, je, zakaj bi mi zaupali in kakšen je garant, da bo ta delavnica res kvalitetna. Da vam odgovorim na to vprašanje, vam bom povedal nekaj vse. In sicer za seboj imam že več kot 10 let treninga v umetnosti. Po končani umetniški gimnaziji Celje Center sem diplomiral v Ljubljani iz slikarstva na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje. In prav tako na isti akademiji zdaj končujem magisterski študij in prav tako iz slikarstva. Vmes sem šel na študijsko izmenjavo v Bologno, ker sem bil učenc slikarja Antonella Pintosa in profesorja Degli Angelija. Hkrati z magisterskim študijem istočasno sem pa v Sloveniji delal še Smart School z legendarnimi umetniki, kot so Donato Giancola, Dan Dos Santos, Rebecca Guay, Todd Lockwood, Greg Manches. In to je bil en trimester, ki sem ga hkrati peljal z magisterskim študijem v Ljubljani. In stik s temi mojstri slikarji mi je prinesel ogromen vpogled, odprl mi je v bistvu oči za proces kreacije slike, za koraki in različnimi, upremili so me z različnimi urodji, ki so res učinkovita. Zdaj trenutno sem pa eden izmed redkih študentov na Angel Academy of Art v Firencah, ki mi je uspel v enem letu končati dvoletni program. Pred sabo imam še enoletni program, ki ga bom pa isto končal v pol leta. In vsa ta znanja so preprosto tako čudovita in jasna. Mislim, predvsem Angel Academy of Art, zdaj, mislim, ko to zadnje leto, ko sem študiral pod rokami in očmi maestra Michael Johna Angela, ki je dejansko legenda sveta, v bistvu sem je vse to znanje, ki sem ga v teh 10 letih prejel, zložilo in postalo jasno. In zato ga tudi želim deliti z vami. Drugač izkušnje imam pa tudi v leadershipu, in sicer z Landmark Educationom sem bil v njihovih programih približno 2 ali 3 leta nazaj. In sicer sem bil tudi voditelj Introduction Leadership. Program sem sicer končal in sem bil eden izmed prvih 3 v celi skupini v Londonu, ki smo bili kandidirani najhitreje na tem Introduction Leadership programu 2012. leta. In potem sem tudi sam naprej coachil ljudi, torej v bistvu so me usposobili v organizaciji, leadershipu, komunikaciji, povzročanju. In predvsem uporabljanju razlikovanj, ki delujejo kot zakonitosti v svetu. Kaj je še tudi? Glavno, že 2 leti zapored sem bil imenovan z naslovom finalista na mednarodnem salonskem tekmovanju Art Renewal Centra kategorije Imaginative Realism, imaginativnega realizma, in sicer z slikama Neuresničene sanje in Obojena harmonija. To je bilo letos in lansko leto. Predtem pa mi je BTC kupil za nagrado, so kupili mojo sliko, in sicer flamsko vrtnico, ki sem jo naslikal s flamsko tehniko v 7 slojih. Hkrati pa sem zmagal tudi mesto za prvo nagrado na tekmovanju Mladi Jungle Talenti, Listen to the Jungle, leta 2013. Zdaj pa dosti o meni. Ne vam povem, kako bo potekal ta video. V prvem delu bom predstavil Smart Drawing Course, kaj je in zakaj je tako poseben ter dragocen. V drugem delu videa pa bomo šli skozi ves material, ki ga potrebujete na delavnici. In na koncu bom dodal še kot bonus, in sicer pokazal vam bom, kako se ušpiči takšen svinčnik
in tudi kako se pripravi čopič za vtiranje grafita v papir. Torej, Smart Drawing Course. Smart Drawing Course je risarska delavnica, zasnovana na zelo jasnih korakih in konceptih. Pripravil sem 3 predavanja za vsak dan eno, ker je 3-dnevna delavnica, da vam resnično podam vsa znanja in razmišljanja, ki so ključna pri samem procesu risanja. Zasnoval sem naloge, ki jih boste praktično izpolnjevali, da boste še izkustveno dojeli ta bistva in ta znanja. Obljubim, delavnica bo intenzivna, polna znanja, nalog in izzivov. Hkrati pa bomo poskrbeli, da bo celo vzdušje vedro in radostno. Zabavno. Te lastnosti in predvsem jasna struktura in znanje naredijo to delavnico tako dragoceno. Delavnica bo razdeljena na 2 dela. V prvem delu bomo obravnavali vse v zvezi z linearno risbo. Začetnimi gestami, tokom linij, konstrukcijo, razlikovanjem in poenostavljanjem. Dotaknili se bomo koncepta svobodna in drzna odločnost, vendar ne zavezanost k odločitvi. In še en stavek bi rad delil z vami. Riši to, kar vidiš, in vidi to, kar rišeš. Ta stavek je meni naredil spremembo. Dal mi je zamisliti. In sicer, to se dotika tega koncepta, kjer združujemo optično videnje in konceptualno vedenje. Ker mi, ko imamo koncepte in tudi znamo videti, s tem lahko ustvarimo prekrasne stvari. Drugi del delavnice bo govoril o tonski risbi, o formi, kak konceptualizirati detajle, da sedejo v formo, da služijo formo. Ker recimo, maestro nam je večkrat poudaril, da ljudje mislijo, da če da več detajlov v risbo, da bo zgledala bolj realno. Ampak zaradi tega, ker naše fizično telo ne deluje na ta način. Ker mi, na primer, ko se pogovarjamo med sabo, pa se opazujemo, v bistvu zaznavamo, vidimo samo določene detajle, recimo oči in je to bolj izostreno. Vse ostalo, kar pa obkroži kot lasje, obleke, so pa izven fokusa. In ravno tu on pravi, da v bistvu manj detajlov, ko damo v risbo, bolj realno, bolj realistično deluje. In pogovarjali se bomo tudi o raznih previdnostih in aplikacije grafita na papir in pristopa k sencam in svetlobam ter namenskega kompresiranja senc in svetlob oziroma svetlobnih vrednosti. Preizkusili bomo tudi 2 različna pristopa viziranja. Sicer eden je side size, drugi je pa primerjalno viziranje. Bomo govorili o njih, kakšne so razlike. In delavnico bomo pa zaključili s predavanjem, ker bomo pogledali nazaj v vse, kar smo jemali, v bistvu cel program in tudi pogledali, kaj lahko iz tega zdaj vlečemo, ustvarjamo. Ne? Zdaj pa ne še spregovorim o materialih. In sicer potrebovali bomo svinčnike. Jaz sem vam sem napisal na seznam, da imete vsak svinčnik po 2. Torej 2x2B, 2x HB, 2x H in 2x2H. Zakaj? Zato, ker iz lastnih izkušenj vem, se mi je že zgodil, da ko sem špičil svinčnik, se mi je tukrat zlomil, da sem na koncu celega stran vrgu. Tako da, dobro je imeti zalogo. Potem, to so umetni prstki, listnati prstki. V glavnem, mi temu rečemo stomp v Firencah in je za utiranje pigmenta grafita v papir. Potem imamo 2 čopiča. In sicer tega bomo pripravili za vtiranje grafita še bolj intenzivno kot stomp v papir. Ta bo pa za big form modeling, temu rečem. On bom predstavil koncepte na delavnici. Potem selotejp, ko se že temu reče, za, ne vem, glavne ta selotejp za papir, ki ne lepi tako močno. Jaz imam tega širobega, zaradi tega, ker mi je všeč, ker lahko oblikuješ tudi tanke, če rabiš.
Potem rdeč pilot, tanka verzija, in sicer brez bunkice. Ta je pilot G-TEC-C4 tech. V glavnem, so zelo kvalitetni. Potem sandpad, to je za brusit, ta ima sicer še zaščito gor. Ampak dejansko je brusni papir in na koncu vam bom pokazal, kako se brusi in špiči svinčnike. To je Derventova znamka. Potem Olfa nož. Pa imam Derventov knitting eraser, torej gnetilna redirka mi temu rečemo. Meni so v Artu so mi priporočali tega, Dervent, ker je ta najboljši. Potem, spet od Derventa, to sem skupaj lahko kupite set, v bistvu hotel sem pa enega kupiti, ampak ni šlo. Imajo takšen set po dva. In te so super, ker greš lahko v detajle in brišeš detajle. To. Potem, navadno, 40 cm ravnilo, ker ga bomo potrebovali. Od Kensena, kroki, sketch, v glavnem, našel sem tega. Ta v bistvu je že zaželena, je, da je rahlo, vidite, je rahlo kremaste barve. Je pa A3. In je, mislim, debela reč, tako da bote imeli še za sebe, pa za naprej, itak, za ustvarjati. Potem jaz najdu recimo tracing paper, isto od Derventa. In imate ta tanek papir. Haus papir imam, da mi temu v Sloveniji račemo. V glavnem, tudi to bomo imeli za naloge, imeli boste videli zelo uporabna reče za študij. Potem pa vizirka. Jaz sem sicer, mislim, vizirke ne prodajo nikjer, tako da si jo morate sami znajti. In recimo to, jaz sem šel v ta Impos, kjer imajo te materijale za gradbene, za gradbo za dom, kakorkoli. In sem kupil zavarit palčko, jo dal na 50 cm, fajn je, da imate 50 cm dolgo, zato ker je uporabna reč. Meni so bolj všeč, da so malo bolj temnejše, da niso glih sive, ker sem opazil, ko sem viziral, da so se mi notri zrcale zadeve, če je srebrnkaste. Pa me je motil, tako da, ampak to je vsega posameznika odvisno. Potem imamo fiksative, ta je fiksativ pur fuzenni pastel. V glavnem 400 ml zadeva je pač profesionalni ta fiks za pastele in za grafit. Lahko imate to, to so nam priporočali, mislim, jaz sem sprašal, ker lahko tudi uporabite Taft dvomre... Ne, si nekaj v glavnem, da ne bom delal reklame. V glavnem hairspray. Sicer na akademiji sem spraševal, pa zakaj ne bi hairspray uporabil, ker nam so rekli, uporabljate to. In ja, rekel, ko sem rekel 24 vremenski urni taft, ali kaj že? 24 urni vremenski taft, ali kako se reče? No, si ne vezem. V glavnem, in on rekel, ja, se je to, ne, točno 24 ur zdrži ta taft, ne, pa v bistvu spusti, ne. Tako da, to rekel, okej. Fiksativ, ki je večen. Potem pa Kensen paper. Kensen paper. In sicer... To je... O! Pa je zginil. V glavnem... 250 gramski Kensen papir. Ki je vaniljaste barve. In ga prodajo kot te velike papirje. Ki jih bomo itak razpolovili. Pa uporabljali za manjše risbe. In je odlično teksturo ima, no, več zdrži, bolj si lahko agresiven z njem, več prenese grafita v sebe, tako da je ful boljši za delati. V glavnem, prodajo ga kot te velike papirje, mislim, da ne dobite kot manjše. V glavnem, 250 gramski vanilija barve.
v artu. Potem, glede tega, teh čopičev, sem prej pozabil reči, tukaj imam dvojko, flat, torej ploski. In ta je tak, zaradi tega se tega bomo potem tudi še prilagodili, ga bomo odrezali, skrajšali, in ta je dvojka. In sicer l'orange, l'orange. V glavnem, tako oranžnje je sintetičen, sintetični, tele so braške, ko je to, dlake. Sintetična dlaka, no. Potem, ta je pa mačji jezik in je isto l'orange, je šestka velikosti tega, ko sem rekel, art, tam dobite. Naprimer, te svinčnike, pač meso se drventovi svinčniki za gabli, ker sem jih tukaj, tukaj so se mi jih polomil, da sem jih nehal kupovati. Zato grem na Stadlera pa Faber-Castell. Ampak to je pač moja izkušnja in moja zamera. To je to. To je to od materiala. Evo. Prvo bom predstavil, kako se priplavi ta braš, ta čopič. In sicer zato rabimo ene ostre škarje, s katerimi bomo lahko porezali. Pol centimetra. Se odreže zadeva stran. Spod imam seveda kašice smeti. Glavno. Nekaj tazga. Želite imeti neko tako kompaktnost. Evo, ok. Zdaj vam bom pokazal še zadnji del, in sicer kako se v špiči takšen svinčnik. Uporabimo pač olfa nožek in začnemo. Jaz običajno začnem nekaj tazga in si pomagam še s prstom, da pritisnem zraven. In to imaš rajši tak. Da greš globok. Ampak ne čist do same mince. In v bistvu vse skupaj delaš zelo močno in kontrolirano. Jaz res držim tu, držim močno svinčnik. Pritiskam s tem, ampak hkrati ga bremzam, tako da res čutim kontrolo nad njem. In nikamor se ti ne namudi. Tu se zdaj že vidi, da sem prišel do mince. In zato, ker sem prišel do mince, zdaj grem v desno in ga obrnem. In zdaj, ker sem s temi prvimi rezi prišel čist lepo do mince, lahko zdaj obračam in direkt razgaljam minco. Ampak zakaj so dobri te, ko so široki? Če imate tanjše, eni obstajajo polovično tanjši olfa nožki. In manj kontrole imaš. Kle pa dejansko ne more priti tukaj do nekih zdrsov, ali pa da bi nekako po svoje ti vijugal, ker če so manjše, ti bolj znajo vijugati. To pa v bistvu linijo lepo drži. In tu greš lepo okoli, v bistvu sem že dokaj odprl minco. Evo, in vedno, mislim, kontrolirano in nežno. In počasi obračaš, ne oster delati, mislim, ostre zavoje, ampak počasi notri in hkrati pol ravnaš ob minci. Naj bi se rekla, da je cela znanost, ampak pol, ko jih pa že toliko polomiš, ne, da si že cel zafrustriran, samo to se morate zapomniti, da pač vaja dela mojstra. In ko priješ pol do mince, jo še tako poglediš, da postane cela čista. In zdaj pa pride v igro še ta. In jaz sicer tako primem v roke svinčnik in ga na ta način in ga obračam. Pa gor pa dol in v bistvu po diagonali. Ali pa lahko ga držiš tako, pa tako delaš. In zdaj je spet odvisno od človeka do človeka,
Hkrati drsaš kar pa dol in not pa ven. In obračam, konstantno obračam. Lasi tudi sami naredite, kupite pač ta papir z, ne vem, 120 recimo, ki ta je bolj fini. V resnici hitreje se v špiči z kakšnimi temi 120 brusnimi listi, ko se kupi spet v kakšnih teh impost varianta prodajalnah. Ampak to je pa sam stvar, da traja čas, rabi čas, da priješ do špičke. Ne? Ja, eni še celo s prstom zraven pritisnejo, da v bistvu imajo več teže, ker najprej s prst z roko celo pritiska dol, kar se pač odlomi tu. Če pa še s prstom zraven, si pa lahko dovoliš, da čim malo bolj močno pritisneš. V bistvu pa želite tukaj, res mora biti ostro. No? Zdaj, tu se vidi, da imam jaz še malo trebuščka, ne. Zaželjeno je, da je čist ravno v špic in da je v bistvu še tanjša, ne. In če se vam zlomi konica, dvakrat globoko dehnite, pa je ovo na novo. Ampak, vej, še meni se zgodi, ko je cel let na ta način šelim svinčnike, da se mi še zdaj kdaj polomim. To je približno to, kar si želimo. Če ste še bolj ekstremni, lahko grede še v večje ekstreme. To je to. Je zelo ostro na otip. Ampak zelo uporabno. Boste videli pa, ko bomo delali s temi svinčniki. Je čist drugačen občutek, kot pa s takšno navadno debelostjo. To je 2H. In 2B, recimo, je veliko bolj mehkejša minca notri. Zato mogoče jaz delam pol sem tuk kratke konice, zaradi tega, ker se veliko hitreje se zlomijo in je zguba časa in energije, da pa si podaljšate za več, pa se vam pa itak zlomi veliko, ne. Tako da 2B vedno krajše delate konice, ampak isto ostre. Tako da to je sama umetnost, veliko potrpeželjanja rabiš, ampak dejansko je razlika je očitna. Evo, prišli smo skozi cel video. Najlepša hvala, da ste si vzeli čas in pogledali celo zadevo. Če imate kakršnakoli vprašanje, me prosim kontaktirajte, res z veseljem vam govorim. Lahko me kontaktirate preko maila nik.anikis@gmail.com ali pa direktno preko Facebooka, najdete me pod imenom nik.anikis.kušek. In mi pošljete zasebno sporočilo in z veseljem vam bom odpisal. Najlepša hvala in želim vam vse dobro in se vidimo na delavnici Smart Drawing Course.